Večinoma imamo vsi ljudje sposobnost laganja. Eni bolj kot drugi. Lažemo, ker hočemo prikriti svoje napake. Ali pa ker ocenjujemo, da bomo z lažjo dobili nekaj, kar si želimo. Najhuje pa je, ko se ti zlaže oseba, ki jo imaš neizmerno rad. Drama queen. Dobro jutro. A ti nisi nad spal? Dobro jutro. Ne. Celo noč sem delal seminarsko. To je že četrta seminarska, odkar se je začel pouk na daljavo. Sem se izmešal. Jo, bogi žabi. Ja, res sem bogi. Ampak se je splačal, zato ker bova danes lahko gledala naprej serijo Kubra Kaj! Ej, ker do zdaj sva sam prvi del, ne? Ja, danes bova pa še vse ostale dele. Ko mi čakam, da jih prvič vidim s tabo. Sej nisi že sama začela gledati naprej, a ne? Ne, valjda da ne. Tega ti ne bi nikoli naredila. Zakaj pa pol stran gledaš? Se ne gledam stran. Res jih nisem pogledala. Zakaj si pa živčna? Jaz? Živčna? Mirna sem kot škrpena na ledu. Zakaj pa pol švicaš? To je od deodoranta. Švicaš zato, ker lažeš. Ne morem verjeti, da si sama naprej gledala Kobra Kaj. Če nočeš še dodatno prizadeti svoga fanta ali punce, priznaj, da si se zlagal. Lažje kot snežna kepa. Kaj? Snežna kepa, če jo porivaš. Kaj? Po snegu, če jo porivaš po snegu. Lažje kot snežna kepa. Dlje kot jo porivaš, večja je. Okej, babi. Skratka, ne se izmikati z izgovori, ker bo situacijo samo še poslabšal. Priznaj, da si. Okej, priznam. Še en del sem pogledala. Cel? Cel del si pogledala? Vprost, tuk mi je bed. Ampak je bil ful beden. Ne, pa ni bil beden. Kobra Kaj nikoli ni beden. Okej, dober, ni bil. Ful je bil dober. Pa tretji del tudi. Tretji? Tudi tretji del si pogledala? Ne, ampak sem do tam, kjer se Miguel poškoduje. Miguel se poškoduje? O, super, zdaj pa še spoiler. Zelo pomembno je, da ne kriviš sebe zaradi laži svojega fanta ali punce. Vsak sam sprejme odločitev, a se bo zlagal ali ne. Odgovornost za laganje naj nosi storilec, a.k.a. lažnjuka, a.k.a. Kamec boj! Ja, nič, jaz sem kriva, ne? Če ne bi bil pifler, ne bi 3 tedne pred rokom za oddajo delo seminarsko in bi lahko gledala serijo skupaj. Nisi ti kriv. In pa si me ne bi zlagala, da nisi gledala. In najina veza bi bila še vedno trdna. Bor, mal pretiravaš. Nač, pusto bom šolo, ni druge. Vse bom naredil, da se to ne bo še enkrat zgodilo. Dobar, zdaj pa dost. S partnerjem se pomenita, kaj je v vajnem razmerju najbolj pomembno. Jaz predlagam, da naj bo prvo pravilo. Laži se ne bo pod nobenim, ampak absolutno nobenim pogojem toleriralo. Mogoče pa ni treba čist vse povedati po psnici. Ha? Mogoče. Obljubi mi, da mi boš od zdaj naprej vse povedala po resnici. Bor, pa si ti ne lažem. Se vem, da ni bilo prav, ampak bile so izredne razmere, Kobra Kaj. Manca, to je resna zadeva. Prosim, obljubi mi, da mi boš zdaj vse povedala po resnici. Okej, obljubim. Okej. Tvoja seminarska je za en drek. Prosim? Vem, da sem rekla, da je v redu, ampak če bova zdaj čisti iskrena, ti moram povedati, da res slabo pišeš. Kako slabo? Ful slabo. Moja sestra zna bolj kompleksne stavke sestavljati, pa je stara 7. Pa za boga človek, v klopci že enkrat spelček. In ne, ni mi kul, da ko naročim burek, ti nisi lačen in si ne naroči svojega. Pa mi ga pa pol poješ. In ja, v tabelih kavbojkah imaš debelo ribo. Kdo išče resnico, jo mora znati prenesti. Ta ti je pa ratu. Petka. Dajte se priklopiti na naš kanal, no. Ja, kaj še spoh čakate? Samo spodi kliknaš, pa je. A si, vidiš, se ni bilo tako težko. A je, Bork, nisem čez zihr. Pritisni! Hvala.